Dobar večer. Nocoj v daljši Tarči o drugem bloku jedrske elektrarne s ključnimi odločevalci iz politike in državnega gospodarstva, ki jim bo nasproti stalo občinstvo, okoljevarstveniki, nevladniki, interesne skupine in študenti, ki so se v zadnjih mesecih večkrat oglašali, tudi nocoj se bodo vključevali v razpravo. Vprašanje je veliko. Ali obstaja tveganje, da Slovenija zaradi take investicije bankrotira? Pri 15 milijardah za projekt, kolikor bo gotovo naneslo, bi bilo vsako slovensko gospodinstvo obremenjeno s približno 30 tisoč evri. Kaj o vsem tem meni minister za energijo Bojan Kumer in zakaj se politikom in interesnim skupinam tako zelo mudi? Pred začetkom razprave pa vam bomo razkrili skriti tonski posnetek dogovarjanja poslancev vseh barv za zaprtimi vrati v parlamentu, iz katerega jasno izhaja, kako so se, ključni so bili predvsem iz Svobode in SDS-a, dogovarjali, kako izigrati zakonodajo in s tem preigrati tudi voljivce. Posnetki na laž postavljajo tudi izjave nove vodje poslanske skupine Svobode in predsednice odbora za infrastrukturo Nataše Avšič-Bogovič. Pred dnevi se je pred našo kamero sprenevedala, da se ne spomni natančno, kaj se je na sestanku dogajalo in zanikala, da bi bili tam opozorjeni, da kršijo zakon. Posnetke objavljamo, ker ima javnost pravico slišati, kako so se politiki pod mizo že vse dogovorili, še preden pošljejo ljudstvo na referendum. Posnetek pa kaže tudi na dvoličnost politike. V javnosti so obračunavali, v istih dneh pa za zaprtimi vrati tesno sodelovali. Klemen Košak. 11. april, neformalni sestanek v državnem zboru. Posnetek sestanka kaže, da so imeli politiki očitne težave s tem, kako politično zagarantirati izvedbo projekta JEK2, še preden se bodo o projektu na referendumu odločali voljivci. Najbolj intenzivno sta o tem razmišljala Nataša Avšič-Bogovič iz Svobode in Tomaš Lisec iz SDS-a. To je izsek iz posnetka. Poslanske skupine SDS menimo, da treba boje čim prej izpeljati oziroma izvesti. Sem jaz razumela, da se ravno to ne da narediti. Kaj pa, če najprej resolucijo sprejmemo? Ja, samo potem, ven akt potem. In potem ali ven damo, pa rekova, pa spremenimo. Lahko nam da to spremenimo. Rekova. Ne, akt moramo dati, predlog za referendum moramo dati ven. Umakniti. To je za nas rešitev. Ja. Je to politično res dobra rešitev. Tem naredimo en mal, kar precej zmede med voljivci, kaj zdaj delamo in kaj zanudimo. Posnetek dokazuje, da so poslanke in poslanci vedeli, da pri proceduri glede JEK2 kršijo zakon in vnaprej izničujejo voljo ljudstva. Zdaj pa se glede tega sprenevedajo. Pojdimo po vrsti. Posnetki so nastali aprila, ko sta se najmočnejši stranki prepirali glede tega, ali lahko opozicija preiskuje energetsko poslovno zgodovino premijeja Roberta Goloba. Nemi, gluh in slepi valjar svobodnjakov s pomočjo Levice in SD-ja v bistvu tepta pravno državo v državnem zboru že nekaj časa. Gre pa za eklatantno opustitev dolžnega ravnanja, ki se kazensko sankcionira. Tukaj mora gospod paziti, ker je samo več kazenskih postopkih bil, pa verjetno še. Tako da, pa morda se bo tudi še znašel v kašnem. Medtem pa so se stran od javnosti usklajevali, kako pri energetskem poslu stoletja v nasprotju zakonom izigrati ljudstvo. Poleg predstavnikov parlamentarnih strank je bil na sestanku 11. aprila v velikem salonu državnega zbora Danijel Levičar, ki je v kabinetu predsednika vlade odgovoren za projekt JEK2. Tam je bil tudi Jure Kožuh iz generalnega sekretarjata državnega zbora, ki je od političnih strank neodvisen. Zbranim je pojasnil, zakaj resolucije o miroljubni rabi jedrske energije, v kateri je jasno zapisana izvedba JEK2, ne morejo sprejeti pred izidom referenduma. Sestanek je vodila Nataša Avšič-Bogovič. To sem mislila, da je z nami Jure, pa bi je znala, ker Jure to besedo. Ja, lep pozdrav vsem, moj Jure Kožuh. Po kratkem uvodu je prešel k bistvu. Oba akta se nanašata na projekt JEK2. Zdaj, v tem primeru je pomembna določba 28. člena zakona o referendumski iniciativi, ki pač jasno in zdaj se določa, da lahko državni zbor razpiše posvetovalni referendum, preden končno odloči posamezno vprašanje. In to vprašanje dejansko je projekt JEK2. Njegov sklep je bil jasen. Če bo državni zbor sprejel resolucijo o izvedbi JEK2, ne more razpisati referenduma o tem. In obratno. Če bo razpisal referendum, resolucije ne more sprejeti, dokler ne bodo januarja znani izidi referenduma. Če pa mi bi preskočili, kaj pomeni, da bi državni zbor odločil resolucije in potem razpisal referendum, postane odločitev volja
fizični. Kad vi bi danas podržavali zbog napiske, da ne gremo v JEK2, pač bo videl vprašanje, da ste s tem zbirali. O tem, kaj so jim na sestanku povedali predstavniki neodvisnih služb, je Nataša Avšič-Bogovič pred našo kamero pred dnevi trdila tako. Več neformalnih sestankov je bilo z različnimi. Ne? In kaj so rekli? Jaz se konkretno v bistvu ne spomnim več toliko teh sestankov. Ja, debata je šla v smeri, da bi lahko. Torej, niso vam rekli, da se ne da glasovati o resoluciji pred izidom referenduma, da bi to pomenilo kršitev 28. člena zakona o referendumu in ljudski iniciativi? Ne. Lahko bi, se veste, ko se pogovarja s pravnimi strokovnjaki, opozarjajo na, to bi lahko pomenilo to. Niso vam recimo rekli, da bi to, kar ste naknadno potem tudi storili, pomenilo izigravanje volje ljudstva. Veste kaj, v tistih dneh je bilo marsikaj rečenega, tako neformalno kot potem formalno med samo razpravo v državnem zboru. In zdaj vsak stavek posebej secirati, kaj je kdo rekel in na kaj opozarjal, je res težko in neodgovorno tudi od mene. Vseeno poglejmo podrobneje. Na sestanku 11. aprila je Tomaž Lisec iz SDS-a kljub opozorilom Jureta Kožuha ustrajal, da pohitijo tako z resolucijo kot z referendumom. Jaz trdim, da lahko naredim in najsi sej tako resolucijo, ampak v tem predlogu za razpis posvetovalnega referenduma prvi spremenimo samo vprašanje. Ne? A Nataša Avšič-Bogovič ga je popravila, saj je takrat razumela sporočilo predstavnika neodvisnih služb. Jaz bi tukaj mogoče to dodala, da sem jaz razumela, da se ravno to ne da narediti, ker tudi v primeru, da spremenimo besedilo, se to vprašanje, ki ga pol spremenjenega damo v pobudo, ni tako znajde na področju resolucije, ker v bistvu neposredno, resolucija neposredno o tem govori, ne? O izgradnji JEK2. Povedala mu je, da lahko resolucijo in referendum na hitro sprejmejo samo z nenavadnim manevrom. Ben damo pa, pa spremenimo. Lahko damo, da to spremenimo. Ne, akt moramo dati, predlog za referendum moramo dati ven. Umakniti. Vsi podpisniki rečemo, zdaj se pa več ne strinjamo s tem predlogom, ga umikamo iz procedure. Dokončno umikamo. In potem se pa lahko resolucija sprejme. In ko imamo sprejeto resolucijo, vložimo ponovno vlada, delamo s vprašanjem, kaj ćemo. To se vas reši. Da bi torej predlog za referendum umaknili iz procedure, nato sprejeli resolucijo in takoj zatem spet uložili predlog za enak referendum. Vendar je imela ob tem pomislek. Pa sem pa začela politično razmišljati. Pa če imamo res cilj, da na referendumu dobi podporo JEK2, pa s tem naredimo en malo, kar precej zmede med voljivci, kaj zdaj delamo in kaj zanudimo. 11. aprila se še niso dokončno dogovorili. 25. aprila so se sestali še enkrat. Tokrat ni bilo predstavnikov neodvisnih služb državnega zbora. Zadeva je takšna. Imamo tri scenarije. Njen prvi scenarij. O resoluciji glasujejo šele potem, ko bodo znani izidi referenduma. Ta je edini, ki ne bi izničil volje ljudstva. Drugi scenarij. Sprememba referendumskega vprašanja in nato hkrati sprejem resolucije in razpis referenduma. Za ta scenarij je predstavnik služb državnega zbora rekel, da je v nasprotju zakonom. Tretji scenarij pa je bil začasen umik predloga za referendum, v vmesnem času sprejem resolucije in ponovno vložitev predloga za referendum. Jaz za to tretjo varianto niti slučajno nimam mandata poslanske skupine, ker je politično grozno. Potem so se odločili zelo hitro. Mi smo za drugo zelo... Nekako, mi smo za prvi. Ok. Glede vprašanja mi se tudi strinjal. Tako so potem naredili. Izbrali so sporni drugi scenarij. Resolucijo in razpis referenduma so sprejeli hkrati, samo vprašanje so skrajšali. Ostalo je samo... Ali podpirate izvedbo projekta JEK2, ki bo skupaj z ostalimi nizkooglični viri zagotovil stabilno oskrbo z električno energijo? Odstranili pa so nadaljevanje. Kot je predvideno v resoluciji o dolgoročni rabi jedrske energije v Sloveniji. To je bila edina sprememba, ki so jo naredili. Čeprav mi je Jure Kožuh 11. aprila jasno povedal, da krajše vprašanje ne spremeni ničesar.
Potem sem pa dejansko razmišljal, kaj bi bilo, če bi recimo se spremenilo vprašanje samo tako, da bi se recimo se zazvedlo projekt ali dva. In sem prišel, da ste še zmeraj v tem primeru sedimsko to povezano, da bi prav tako odločujeno odločeno resolucijo. Ker bomo izhajati, da ne gremo samo po naslovu, ampak da ne najsko vsebino. Ali so poslanke in poslanci poskušali prepričati službe državnega zbora, ni jasno. Za pogovor z Juretom Kožuhom ali njegovimi nadrejenimi smo prosili večkrat. Izjave ne bo, so nam sporočili iz vodstva državnega zbora. V svoj sporni scenarij pa so očitno uspeli prepričati predsednico in podpredsednika državnega zbora. To je bilo dovolj za uresničitev načrta tako imenovane jedrske koalicije v državnem zboru. Me zanima, kako bomo lahko jutri o tem glasovali, če imamo krati posvetovalni referendum, ki je vezan na ta konkreten akt. Glede na tolmačenje, ki smo ga pridobili, bo jutri najprej glasovanje o referendumu in kasneje glasovanje o resoluciji, tako da je ta pogoj izpolnjen, o katerem vi govorite. In naslednji dan, 23. maja. Še enkrat ponavljam svoj včerajšnji poziv, da pridobimo mnenje zakonodajno-pravne službe o tem, ali lahko državni zbor o tem aktu glasuje. Sama pač imam drugačno stališče in glasujemo. Kakšno je to tolmačenje in kdo ga je napisal? Predsednico državnega zbora za ta pojasnila ustrajno prosimo že od avgusta, a jih ne dobimo. Tudi prošnje za izjavo zavrača. Kaj skrivajo? Ponuja se enostavna razlaga. Resolucija je varovalka, da bo projekt JEK2 izveden v vsakem primeru, ne glede na izid referenduma. A pustimo, naj pove Tomaš Lisec. Skratka, resolucija je en akt, ki govori o prihodnosti, ne glede na to, ali imamo referendum ali pa ga nimamo in ali bo na referendumu se izrazila ljudska volja za ali proti. Ključna akterja dogajanja Nataša Avšič-Bogovič iz Svobode in Tomaš Lisec iz SDS-a se na vabilo v Tarčo nista odzvala. Iz SDS-a, ki je prvi predlagal referendum, so sporočili, da nocoj ne bi sodelovali. Nataša Avšič-Bogovič, ki ves čas poudarja, kako transparentno deluje, pa voljivce raje nagovarja v nadzorovanem medijskem okolju. Ta teden je gostovala pri spletnem mediju izrazito naklonjenem projektu JEK2 e-Posavju. Tako si torej velik del politike predstavlja demokratično razpravo pred enim od najusodnejših odločanj državljanov za prihodnost Slovenije. Gospod Vatovec, kar smo slišali, kako bi vi to komentirali, ali je legitimen še referendum, potem je še legalen, je to prevara voljivcev? Jaz mislim, da to dogajanje v začetku, če želite, v političnih povojih tega projekta z vsemi temi zapleti, na kar smo seveda tudi javno opozarjali v Levici, ne kaže neke dobre popotnice za zaključek te zadeve. Tako da, ja, vprašanje je, zakaj sploh gremo na referendum. Kot sem večkrat poudaril, resolucija sprejeta, tam notri zelo jasno piše, da bo ta država jemala projekt JEK2 kot prioriteto. Tako da, ja, ta referendum zdaj novembra bo prevara oziroma bo verjetno predvsem ali zapravljenih 5 milijonov ali pa bianko menica za to, da bo potem lahko tudi v naslednjih desetletjih vsa politika rekla, glejte, rekli ste, da lahko. Gospod Lah, poglejte, Nataša Avšič-Bogovič je bila vabljena nocoj, raje ni prišla, da ne bi odgovarjala na vprašanje, kar marsikaj bi morala namreč pojasniti. Pa bom zdaj vas vprašala, kako komentirate to zavajanje, da ni vedela, da so opozorili, da bi šlo za prevaro, če boste najprej sprejeli resolucijo in potem ljudi poslali na referendum. Najprej glede prisotnosti bi se opravičil, namreč v poslanski skupini nismo vedeli, da je to zavezano na konkretno ime. Danes smo dva poslanca z poslanske skupine Svoboda tukaj. Ne, gospod Lah, se opravičujem, že del, več kot teden nazaj smo poslali vabilo za gospod Avšič-Bogovič in večkrat klicali, da vabimo njo oddajo, tako da to ne drži. Ok, glede tega dela oddaje, ki smo ga videli, seveda so bile v začetku pogovori med strankami, ki parlamentarnimi strankami. Namreč vemo vsi, da je in resolucija o miroljubni rabi jedrske energije so podprli 4 parlamentarne stranke, samo ena ni, ne? Enako velja za referendumsko vprašanje oziroma pobudo za referendum in seveda za datum referenda. Gospod, 4 parlamentarne stranke. Ne? In to je bil pač del nekih pogovorov, razgovorov, res pa je bilo, koliko se vsaj jaz spomnim, jaz na teh sestankih nisem sodeloval. Kaj niste tega slišali, ne veste tega, kaj je bilo tam?
Ste to prvi predstavniki slišali? Predstavniki so bili, ne, od vsake pač poslanske skupine. Zdaj, enkrat en, enkrat drugi, jaz pač slučajno nisem bil, ampak lahko vam pa povem, da je bilo na začetku, je bila dejansko ena dilema okoli tega, ali se referendumsko vprašanje lahko navezuje na resolucijo in se ne more. In zato se ampak, ne. Gospod Tak, mi smo jasno uredila. Slišali, se opravičujem. Prva stvar, zavajanje gospe Bogovič, ko je dejala, da se ne spomni, da bi bilo opozorilo. In druga stvar, torej kršenje zakona in, bomo rekli, na nek način tudi prevara volivcev, da gredo na referendum potem, ko ste vi že odločili. Slišali smo prej prispevko. Ne vem, jaz vam lahko samo povem, koliko jaz vem o tem dogajanju. Bilo je vezano najprej referendum, kar je bilo tudi na koncu oddaje prikazano, ko je bilo črtano. Ampak to je gospod Stropovni... To je bilo vezano na resolucijo in se je potem razvezalo. V obrazložitvah je pa bila tudi omenjena resolucija. Jaz mislim, da je prav, da je v Sloveniji državni zbor sprejel resolucijo o miroljubni rabi jedrske energije, ki je bolj splošna. Tudi prav pa je, da imamo zdaj referendum, da lahko pripravimo projekt, eventualni projekt druge nuklearke, ampak, ki še pa niti s tem referendumom ne bo potrjen. Gospod Lah, še enkrat bom vprašala. Prav pa je, da se državljani odločijo o tem, ali želimo v državi uporabljati jedrske energije. Prej smo slišali izjavo strokovnega sodelavca, ki je dejal, ne glede na to, kako je zastavljeno vprašanje, je to ista osebina in pomeni to prevaro volivcev. Glejte, jaz ne morem te izjave komentirati, lahko jo pravno preverimo tako na hitro, pa oprostite, bilo je takrat zelo dosti pravnih mnenj, takšnih ali drugačnih, to se je kar nekaj časa seveda pripravljalo, se ste povedali datume, ampak jaz mislim, da se je na koncu pravno pravilno tudi razrešila. Gospod Vatovec. Pravnih mnenj ni bilo prav veliko, bilo je eno zelo jasno in je tudi zelo zdravo razumsko. Pač spraševati ljudi na referendumu in sprejeti istočasno to isto stvar je nesmisel, to je pač prevara. In iz tega vidika smo, mislim, da so posnetki zelo zgovorni, je jasno, da je bila ta stiska razumljena strani jedrske koalicije, ampak to, da imaš 80 glasov v parlamentu, ne pomeni, da greš lahko proti zakonu. Imamo tukaj med občinstvom tudi predstavnika Vesne. Gospod Macer, ali vi ste vložili vprašanje na ustavno sodišče včeraj? Ja, res je. Vesna je vložila zaradi prav takega toka dogodkov in tega, kar gledamo zadnje mesece, ustavno presojo. To, kar gledamo, je pravzaprav zloraba referenduma. Referendum je izsiljen in je prezgoden. In če se vprašamo, o čem bomo pravzaprav državljani odločali, o ničemer, zaradi samega referendumskega vprašanja, ki ne daje nobene možnosti izbire sploh in je, bom rekel, zavajajoče, na drugi strani pa zaradi samega referenduma, ki ni zavezujoč in, kot smo videli, resolucija je že sprejeta, v bistvu rabijo referendum samo zato, da jim damo državljani neke vrste zeleno luč, da se lahko začne največja investicija v zgodovini Slovenije, največja koruptivna z največjimi koruptivnimi možnostmi. In kar pomeni, zaradi takega načina pozivamo vse državljane, da pač gredo na referendum in da zavrnejo ta referendum. Ali vas preseneča to dogovarjanje levih in desnih, recimo nekaj podobnega smo v primeru Teša tudi že videli? Ne, pravzaprav niti najmanj me ne preseneča. Že na prvi seji smo pravzaprav opozorili, Vesna, prva stranka je opozorila na tak tok dogodkov in iz prakse nazaj Teša, tudi Magne, lahko pogledamo, da politiki, ki so na nek način na smrt skregani pred ekrani za ljudi, zelo hiter najdejo skupno besedo, ko je treba razdeliti milijone. Mogoče... Razne levice v tej igri, ki jih Hvala, nisem videl. Gospod Gregorič, mogoče še vas, vi ste poslanec Svobode, ali ste presenečeni na tem, kar ste slišali? Glejte, jaz v dogajanje v zvezi z pripravo referendumskega vprašanja nisem bil vključen. Nisem bil. Bil sem pa vključen v pripravo resolucije, kjer so upoštevali nekaj procentov mojega mnenja, ampak vse pa ne. In jaz sem bil proti resoluciji, ker je izjemno navijaška in daje izključno opcijo jedrsko. Ampak lahko poveste, kaj pa potem je cilj tega, da so v bistvu prekršili zakon in sprejeli, čeprav bi morali najprej odločiti ljudje na referendumu? Kot rečeno, ne vem. Jaz v to v pripravo referendumskega vprašanja sploh nisem bil vključen. In ne bi rad komentiral. Gospod Lah, na kratko odgovorite, potem gremo. Jaz bi samo opozoril, da se malo mogoče prestrogo zdaj pogovarjate, da je se kaki zakon tukaj kršil, ker se ni. Ne? Tak, da to prvo smo slišali videti. Izjavo strokovnega Ja, izjavo je lahko. Glede, pa tudi zakon 28. člen je znan. Gospod je opozarjal, kar je prav povedal, je tudi že, ker to smo v bistvu maja o teh zadevah že odločali v mesecu maju, ne, o resoluciji, pa o referendumskem vprašanju, pa o referendumu. Zdaj na koncu je državni zbor samo odločal o datumu, ne, ki je 24. november. Skratka, v Svobodi sicer načeloma podpiramo
ta referendum in podpiramo, da se državljani odločijo, ali želijo jedrsko opcijo v Sloveniji ali ne, kar pa ne pomeni, da to avtomatsko pomeni gradnjo NEK-2. Če pa so vložili seveda pobudo na ustavno sodišče, pa to popolnoma legitimno in bomo točno videli, kaj bo odločilo. Gospod Lah, še vprašanje, ko ste ravno pri besedi. Javno ste obračunavali, videli smo tudi prej posnetke v zvezi z različnimi zadevami. Z zaprtimi vrati ste bili pa vsi enotni. Kako lahko to pojasnite, to dvoličnost politike? Oprostite, ne vem zdaj, kje smo kaj javno obračunavali, kje ne, ampak glede referenduma za jedrsko energijo so štiri parlamentarne stranke bile na koncu enotne. Ja, zato vam pravim, da so bile poiskane zakonske rešitve. Govorimo o tem, ker ste pa javno na seji takrat pa imeli marsikaj povedati v drugem. V mnogih zadevah smo na nasprotnih bregovih definitivno opozicija. Opozicija je pa tudi res po drugi strani, da so te parlamentarne stranke, ki so zdaj tudi pač se podpisale pod pobudo za referendum in pod resolucijo o miroljubni uporabi jedrske energije, da so pač te stranke tudi v predvolilnih svojih programih že imele, da se bo referendum izvedel. In zdaj smo to obljubo v bistvu na nek način tudi izpolnili. Gospa Gaja Brecelj, Umanotera, izvolite. Ja, hvala lepa. Jaz mislim, da to absolutno ni nekaj, kar bi lahko samo zamahnili z roko, da to, kar smo videli, je izjemno zaskrbljujoče in to je samo eden izmed korakov v nizu tega projekta, ki se vodi izjemno netransparentno, neuključujoče za zaprtimi vrati. Nevladne organizacije močno opozarjamo na to že mesece. Opozarjali smo tudi na to, kdaj se sprejme resolucija, potem pa referendum, skratka, kakšen je vrstni red. In absolutno se tukaj ne odločamo o tem, ali gremo naprej v jedrsko energijo ali ne, zato ker sicer bi zapisali tako vprašanje, pa ga niste. Zapisali ste vprašanje, ali podpirate izvedbo projekta JEK2. In jaz mislim, da ljudje zelo dobro razumemo to vprašanje. Gre za konkreten projekt JEK2 v konkretni državi, v Sloveniji, v konkretnem trenutku časa. In ta trenutek časa je trenutek, ko nimamo nobenih ključnih informacij o projektu. Ne vemo, kdo bo to gradil, kako velika bo elektrarna, a bo 1000 megavatov, a bomo pa dal Hrvatom, pa bo v bistvu 500 za nas, ali bo 1650, to je faktor krat 3. Kdo bo to financiral? Kdo bo nosil finančno tveganje? In zdaj poslati ljudi na referendum, da dajo zeleno luč za nekaj, kar nima odgovorov, je prelaganje odgovornosti na ljudi. Zdaj pa vprašanje, kaj se bo pa zgodilo, če bo projekt nasedel, kot je nasedel T6, ali pa naprimer Magna, tudi tam smo opozarjali, a bomo mi nosili odgovornost, bomo mi to plačali, jaz upam, da ne. Tak referendum je škodljiv. V tem trenutku ne bi smel biti in bi samo še za zaključek dodala, tudi gospod predsednik vlade, gospod Robert Golob in gospod Levičar sta še pred enim letom govorila, da moramo iti na referendum, ko bomo imeli analize, ko bodo volili vsi podatki in da bo to leta 2027, da takrat še ne bo prepovedano. Gospod Levičar, kak vam besedo, tudi vi ste torej sedeli na tem sestanku v parlamentu, videli smo prej, ali ste pomagali, da se ta zadeva pospeši na ta način, da se torej prej sprejme resolucija za vsak slučaj, če slučajno ne bi ljudje na referendumu te zadeve podprli? Vlada je pripravila resolucijo. Resolucija je potem šla tudi preko vlade tudi v državni zbor in v prvi fazi je bila resolucija tudi mišljena kot ena od osnov za izvedbo referenduma. Ne nazadnje, tudi v tej obliki, kot je vprašanje zastavljeno, še vedno izhaja iz resolucije. Zdaj, jaz mislim, da tukaj gre za malo nesporazuma. Štiri stranke, ki so se odločile, da je to projekt, ki je strateško tako pomemben, da ga ne sme in ne more prevzeti nobena stranka za svojega, je po tej strani je prav. In mislim, da je pravilno, da so se vse stranke odločile, da je to projekt ne ene vlade, ampak bo najbrž projekt štirih oziroma petih vlad. Zaradi tega verjamem, da je to poenotenje obljub pomembno. Ampak sem še nekaj, če mi dovolite. Glede pravnih mnenj, sem slišal to pravno mnenje. Jaz sem sicer zraven sedel, ker referendumsko vprašanje je sicer v rokah državnega zbora, ampak sem pa slišal tudi druga pravna mnenja od ustavnih pravnikov, ki jim verjame in ta pravna mnenja pravijo, da glede na to, da je resolucija neobvezujoč akt in prav tako tudi, da gre tu za neobvezujoč oziroma posvetovalni referendum, da ta zadeva ne striže. In verjamem, da je tudi na podlagi tega potem državni zbor lahko sprejel to, kar je sprejel. Še gospod Mervarju besedo, potem gremo naprej.
Ja, kar se tiče, bom rekel, to, kar je bilo zdaj govore, je predvsem politična tema. Jaz sem že večkrat v medijih izjavil, da je referendumsko vprašanje neposrečeno in odpira kar nekaj dilem. Moj predlog je bil, da jaz o tem ne odločam. Mogli bi približno takole se glasiti, ali smo za nadaljno uporabo jedrske energije v elektroenergetske namene, tudi po zaprtju nekaj. In potem bi imel en kup, bom rekel, manj, bom rekel, razmišljan, da je to, bom rekel, točno za EK2. Mi v tem momentu ne vemo, ali ne vemo še v tem momentu, tako, kaj ste rekla, ali bo 1100, ali bo 1600, kaj bo z malimi modularnimi reaktorji in tako naprej. Ker recimo, če pogledamo zdaj vprašanje, ne, takšno bomo rekli nekoliko nenavadno, ali podpirate izvedbo projekta nasada kivijev, ki bo skupaj z ostalimi viri hrane zagotovil stabilno oskrbo s hrano, je mogoče sploh kako drugače odgovoriti kot ja, je torej vprašanje tudi v povezavi z JEK2 sugestibilno, manipulativno in sporno, ker pomeni dokončno odločitev. Gospod Mervar, boste vi povedali. No, jaz bom tako rekel, jaz sem tudi član vladne skupine, ki spremljamo projekt JEK2. In ki se je, bom rekel, tisto, kar mene moti, ki je pa za mene zmeraj največje zavajanje, da bomo imeli poceni električno energijo. Ampak govorim tako za obnovljive vire, kot za jedrsko. Pa bomo o tem še o ekonomiki govorili, dajmo k vprašanju, najprej še zdaj tudi besedo na tribuno. Ja, hvala lepa. Tomaž Žagar, predsednik Društva jedrskih strokovnjakov Slovenije, se pravi nevladna organizacija, ki deluje v interesu javnosti na področju energije, strokovna organizacija in tukaj se v marsičem strinjam z gospodom Marvarjem. Ne. Zašli smo na področje politike, ampak referendumsko vprašanje pa tukaj v tem primeru se dotika zelo pomembnega strokovnega vprašanja. Ne. Mi, takrat, ko se jedrska elektrarna Krško ena zgradila, je bilo 20 držav, ki so uporabljali jedrsko energijo za miroljubne namene. Danes jih je 33 držav in število teh držav raste. Se pravi, v vseh teh državah jedrska energija zagotavlja zanesljivo oskrbo z energijo brez CO2, zmanjšuje izpuste CO2, odpravlja porabo fosilnih goriv in dodaja veliko dodano vrednost, kar pomeni profit državam. Zdaj, mi gremo na referendum s tem vprašanjem, kakšen je, in voljivci, če boste pokrožili da, pomeni, vol, da uporabljamo jedrsko energijo naprej v državi. Ja, pa bomo... Če pa govorimo ne, je pa zelo jasno. Pa pomen, da gremo po poti Nemčije. Zaustavimo elektrarne, ustavimo gospodarstvo, zapiramo službe, kar se že dogaja. To treba jasno povedati. Kakršnokoli že politična pot bila do vprašanja, ne komentiram, sem strokovnjak, ampak rezultat za javnost je zdaj tak. In kot društvo, no. Vabim ljudi, pejte na referendum, rečite ja, to pomeni no, hvala. Svetlo prihodnost. Hvala lepa, kako je vprašanje, mogoče gospa Brecelj, gospod Lah potem... Že to, da si moramo interpretirati vprašanje, nekdo ga razume tako, nekdo drugače, že to pomeni, da je vprašanje v resnici slabo, ampak ne morem pristajati na to, da je lahko vprašanje, ali podpirate izvedbo projekta 2, vprašanje, ali bi še naprej uporabljali jedrsko energijo v Sloveniji. To absolutno jaz razumem, da ljudje to razumejo. Bi pa rekla takole, če zavrnemo ta referendum, če glasujemo proti temu, kako se v bistvu politika vodi ta projekt, ne investitor, kako politika vodi ta projekt, ne glasujemo pa, da bo Slovenija potem ne bo več jedrska država. Slovenija bo še naprej jedrska država. Mi imamo JEK 1, bomo ga imeli saj še 20 let, če ne celo 40 in to ni potem kar nek nemški scenarij. Mislim, strašiti ljudje s takimi v bistvu prispodobami oziroma neko prihodnostjo ali JEK 2 ali MRK, kar se danes dogaja v družbi, se mi zdi popolnoma nekorektno. In tukaj gre res za politično vprašanje. Zato ni to samo strokovno vprašanje. Mi strokovnjakom seveda verjamemo, da bojo tehnološko to pravilno izpeljali. Ampak vprašanje je, če se sicer ne bomo financirali, če bomo 20 milijard dali za JEK 2. Ker to je potem, tako veliko Brecelj, breme. Hvala je to za pomembno zdaj? Družbeno vprašanje. Ja. Gospod Lah, ja, zakaj samo še vprašanje? Zakaj niste uslišali pozivu nevladnikov, da bi bila zadeva bolj jasna in bi referendumsko vprašanje zastavili tako, da bi torej pripravili gradivo za informirano odločanje, ne pa, da zapisali izvedba projekta JEK 2. Glejte, jaz mislim, da tukaj ne gre za nobeno zavajanje volilca, ampak gre dejansko za to, kar že govorimo. Mogoče res pri vprašanju se lahko vpičimo v vejce, besede. No, ali pa piše, gospod izvedba projekta JEK 2 lahko pomeni tudi. Jasno, ne? Jaz jo razumem tudi kot to, da se vse pripravi do konca za ta projekt, kar je pa treba ogromno stvari še narediti. Treba je sprejeti tudi ustrezno
zakonodajo in seveda, ko omenjate politike, politika mora zagotoviti normativni okvir, regulativni okvir in vse te zadeve. Ja. Če bomo se to spomnili delati leta 28, bo prepozno, za to gre. In preprosto, za to je zdaj to, ta referendum in to vprašanje in vprašanje o rabi jedrske energije za energetske namene. Ampak piše pa drugače. Zdaj, gospod Lah, vprašanje, ja. Vlada je koalicijsko pogodbo zapisala, da bo specificirala dokumentacijo, ki jo je potrebno pripraviti za informirano odločanje na referendumu. Ali se bodo ljudje informirano lahko odločili na referendumu? Jaz mislim, da v tej fazi dovolj informirano, ko pa bo se odločalo o projekt, izvedba tega projekta, torej gradnja, ja. Nek dva da ali ne, to bo pa nekje leta 28, bo pa skozi te aktivnosti, ko se zdaj v njih menimo, tudi takrat na vsa ta vprašanja odgovorjeno, ki pa jih zdaj seveda dobivamo, ampak kar je sploh, tudi prav, ja. In je legitimno. Samo ali bo to odločeno, to je drugo vprašanje, recimo v Levici ste takrat zahtevali, da bi v resolucijo zapisali, da bi bil še en referendum, namreč, ker recimo izjave gospoda Paravana, gospe Bogovič, nakazujejo, da tega ne bo, ne? Da bi bilo popolnoma zgrešeno, celo zloraba volivcev, če bi tem odločali državljani potem na še enem referendumu? Malo javno diplomacije iz teh sestankov, ki so se pogovarjali z zaprtimi vrati. Glejte, pač SDS je zelo jasno želela samo en referendum in zaključiti zgodbo tle. Mislim, da je celotna jedrska koalicija na neki točki prisluhnila in pristopila na ta pol. Tisto, kar je ključno, je, da politika nima nobene legitimnosti razvrednotiti nek najbolj ključen demokratični proces, kot je referendum, na tak način. Noben pismen človek v tej državi ne razume tega vprašanja kot ali ste za uporabo jedrske energije. Ampak je zelo jasno zapisano, da gre za projekt JEK2 z sugestivnim vprašanjem, kateremu ni mogoč nasprotovati. Je pa aprila zakonodajno-pravna služba državnega zbora zelo jasno zapisala, da to vprašanje ni jasno, da je sugestibilno in da je v nasprotju z temeljni pravne države. Tako da iz tega vidika, jaz mislim, da to, kar trenutno gledamo, je nekaj, kar se lahko spremeni v stvari, ki smo jih gledali pred 10 leti z Tešem 6. Ob vseh podatkih, ki jih trenutno imamo. Bi pa še to poudaril, projekt JEK2 ta trenutek ne obstaja. Jaz ne vem, o čem bodo ljudje odločili čez en mesec, ker, kot je rekla gospa Brecl, ne vemo niti koliko velik blok bo, kdo ga bo plačal, koliko nas bo to stalo in brez podatkov na referendum je samo zavajanje, nič drugega. Boste dobili, gospod Gregorič, samo še eno vprašanje, pa tudi, se pravi, gospod Levičar, poglejte, največji investicijski projekt v zgodovini države, ki bo začrtal našo energetsko prihodnost, vodi državni sekretar v kabinetu premijera, gospod Levičar, in ne minister za energetiko, kar je nezaupnica ministru. Januarja je rekel minister takole. Največji del državljanov pa je neodločen in ti si zaslužijo potrebne informacije in čakajo, da dobijo odgovore o tem, s kom bomo projekt izvedli, kakšna bo vrednost investicije, kolikšna bo moč elektrarne. Vrednost investicije je lahko vse od 5 milijard evrov do 15 milijard evrov ali več. Ob tem, da je naš letni proračun 13 milijard evrov, je taka investicija lahko izjemno veliko tveganje in lahko pokoplje državo. Taka investicija vsako slovensko gospodinstvo obremeni za 17 tisoč do 18 tisoč evrov. Ali ne bi bilo morda smotrno ta denar dati gospodinstvom, da si vsak zagotovi svoj vir energije in tako razogličimo celo Slovenijo? Torej, nocoj smo želeli slišati, ali minister še vedno misli tako, da lahko ta projekt pokoplje državo in da bi bilo smotrneje denar razdeliti gospodinstvom, ter ali še vedno meni, kar je potem izjavil še malo kasneje januarja, da bi brez osnovnih ekonomskih podatkov, da bi bilo zapraviti 5 milijonov evrov za referendum, da testiraš današnje javno mnenje, nekaj, kar je nesmiselno. Gospod Gregorič, ministra nocoj ne bomo slišali, pretarčo je zbolel. Kaj vi menite o tem? Ministra praktično nič ne slišimo. Kaj se je zgodilo? Ja, no, jaz mislim, da je minister ima premehno vlogo. On je šef energetike v Sloveniji in on bi moral vse te zadeve voditi. Bojim se, da jih ne dovolj. Ampak nekaj rad bi vas spomnil, na mojo zadnjo izjavo, ki je bila razprava v državnem zboru o referendumu, jaz sem rekel, da bi takrat sem rekel, da bi se morala vključiti Banka Slovenije in Fiskalni svet, da z njihovimi strokovnjaki preuči, kakšno bo breme za Slovenijo te investicije. Kajti mi zdaj porabimo v Sloveniji za investicije med 2 in 3 milijardami evrov, ne vem točne številke, ko se bo začela graditi elektrarna, bomo porabili cirka 2 milijarde na leto. To se bo nekje poznal.
In to je treba dati na tehtnico. No, o teh študijah, o vseh teh številkah bomo še gospod Levičar, mogoče vas vprašanje, torej vi vodite zdaj ta projekt, ne minister. Ta je seveda še pred nekaj meseci govoril, da bi bil referendum po volitvah. Kaj se je zgodilo potem? Jaz upam, da razumete, da ta zadnji del, ki je bil izrečen, ne, da bomo ljudem, ali bi ljudem raje razdelili po 17.000 evrov, pa da bodo oni sami poskrbeli za svojo samo oskrbo, da ta del je smešen. Ne, da in ne in popolnoma ne izvedljiv. To je minister del, ne? Da, mislim, da tukaj ni potrebnega nobenega komentarja. Ne. Ko govorimo, ne, o naših osrednjih strateških projektih, ti zagotavljajo to potrebno oskrbo vseh odjemalcev in to so elektrarne, ki Gospod Levičar, jaz se upravičujem, res moram tukaj še postaviti vprašanje. Ne. Kako je mogoče, da minister za energijo meni povsem drugače kot vi? O tem projektu, o tej največji naložbi v zgodovini države, ki bo začrtala energetsko prihodnost. To je res nenavadno. Ne vem, o katerem delu vi govorite. Ne. Boste morali njega vprašati, v katerem delu se on ne strinja z resolucijo, ki jo je državni zbor potrdil, ki jo je vlada potrdila, med drugim tudi minister, ampak sam to, informacij, ne, za odločanje je dovolj. Informacije so vse na razpolago na spletnih straneh investitorja na jek2.si. Tako da, kdor se želi informirati o tem projektu, lahko tam informacijo dobi. Če bi danes definirali moč elektrarne, se pravi, govorimo o eni enoti, na trgu obstajajo tri proizvajalci, ki imajo med 1000 in 1600 megavati električne energije moči svoje produkte, bi se omejili samo na enega in bi izgubili konkurenčnost postopka. To pa je nujno, da držimo konkurenčnost postopka. Dobro, še vprašanje na tribuno, potem bomo šli pa naprej. Ja, Zala Primc, okoljevarstvenica. Mogoče bi kot prvo rada spomnila, da gospod Levičar, ki vodi strani politike ta projekt, bil prej zaposlen na GEN-I kot direktor, tako da tudi tukaj je vprašljivo, koliko ste vi pristranski in nepristranski. Bi pa tudi rekla, da nimamo informacij, ne, na osnovi katerih se odločamo. Res je, in to korak nazaj, nimamo scenarijev, ki bi jih lahko primirali z scenarijem jedrska ali ne. Ne pogovarjamo se, kakšni scenariji lahko obstajajo, ker jedrska ni vključena. Ne pogovarjamo se o študijah, ki so bile narejene, ki dokazujejo, da je 100% oskrba iz elektrike mogoča do 2040 in da ne rabimo od takrat naprej jedrske. To je bila študija, ki je bila izdana en teden nazaj od profesorja na Fakulteti za elektrotehniko Andreja Gubina. Tudi inštitut Jožef Štefan je pokazal, da imamo dvakratno zmožnost proizvodnje vse slovenske elektrike na naših strehah s solarnimi paneli in tako naprej. Hvala, bomo temu ni niti ene debate. Gospod Lah, še gospod Levičar, ja, če lahko. Jaz bi samo mogoče od zada naprej odgovoril, ja, alternativni scenarij seveda, da obstaja. Vse mi imamo nacionalni energetski in podnebni načrt, ki je že bil narejen leta 2020, zdaj dopolnjen in bo nova verzija romala v Brusel, tam je noč sta oba scenarija. Jedrska plus ove in čisti ove. Gospod Lah, glede podatkov, omenila, kdo je prebral ta prispevek, ki je bil od tej zadnji študiji dr. Andreja Gubine, ja, je ugotovil, da je scenarij 100% ove v Sloveniji teoretično izvedljiv z velikimi žrtvami. Ja. Tako da treba je malo vedeti. Ampak jaz bi rad nekaj druga povedal. Ja, jaz bi vas pa rada nekaj vprašala. Zelo dosti podrobnosti na gre na živce, ne? Ker potem Slovenija tako, ko Slovenija gra nogo, mi smo vsi selektori. Ne? Ampak nekaj se moramo zavedati. Imamo tudi pred sabo ene odločitve za prihodnost, za katere smo vsi odgovorni, predvsem energetska politika, pa tudi vsi ostali zagovorniki ali pa nasprotniki. Gospod Lah, jaz bi vas vprašala. Enimi pa nemi drugimi. Ali imamo odgovornost, ker tudi če nič zdaj ne naredimo, nas bo nekdo vprašal, mogoče čez 20 let, zakaj pa niste nič naredili? Gospod Lah, ali vi lahko meni danes poveste, koliko bo to stalo in kakšna bo cena elektrike iz tega novega bloka? Ne, jaz vam tega danes ne morem povedati. Lahko vam pa povem, da je prav, da ljudje na referendum odločajo, če želijo uporabo jedrske energije ali ne. O projektu pa je bilo jasno komunicirano, o samem konkretnem NEK 2 bo končna odločitev možna leta 2028. Ja, ampak nekateri pravijo, da je ne bo. Ne. Zdaj bomo tukaj naredili kratek premor oziroma pogledali še en prispevek, gospod Levičar in vsi in tudi še na tribuni boste dobili besedo. Torej v naslednjem delu se nam bo pridružil direktor GEN energije Dejan Paraban, poslanec Tomaž Lah, vam pa se zahvaljujem za sodelovanje. Pri Tešu je bila točka brez vrnitve plačilo avansa 25 milijonov evrov. Skoraj toliko so že stale vse študije za projekt JEK2. Kako neomejen kapital ima energetika za uresničevanje svojih ciljev, pa lepo kaže tudi promocijska kampanja, ki poteka že nekaj mesecev. Vanja Gligorovič.
Produkcija in snemanje igranih filmčkov, animiranih video, oglasi v medijih in na platformah družbenih omrežij, plačani članki. Množica sklenjenih pogodb, ki jih lahko vidimo na ekranu za promocijsko kampanjo, skupaj nanese kar 1,5 milijona evrov. V Gen Energiji sicer pravijo, za informiranje bomo letos porabili 560 tisoč evrov. V ta znesek pa ni vključena pogodba s komunikacijsko agencijo Pristop iz letošnjega februarja za 234 tisočakov, ki posebno pozornost namenja projektu JEK2. Do zdaj so Pristopu izplačali že dobro polovico vrednosti pogodbe, zakaj točno ne razkrivajo. In zdaj še to. Pristopu, ki je tesno sodeloval s prejšnjo vlado pri poslih zaščitno opremo, se je očitno le uspelo povezati tudi s to vlado. Čeprav je bil premier Golob po nastopu mandata glede oglaševalsko-lobističnih agencij odločen. Predsednik vlade, dr. Robert Golob, je takoj po volitvah poslankam in poslancem ter vsem svojim sodelavcem prepovedal kakršnekoli stike z agencijami, ki se ukvarjajo tudi z lobiranjem. Z agencijo Pristop tako kabinet predsednika vlade ne sodeluje. Dobri dve leti kasneje, prejšnji četrtek 10. oktobra ob 17.06 pa je v poslopje vlade vstopil Primož Pusar, največji lastnik skupine Pristop. Ali Pristop sodeluje tudi s predsednikom vlade, pa ni jasno. Kabinet predsednika vlade smo vprašali, s kom se je Pusar sestal in zakaj, ali gre za projekt JEK2 in ali bo Pristop izvajal referendumsko kampanjo za JEK2 za gibanje Svoboda. Odgovorov nismo dobili, prejeli smo le... V kabinetu predsednika vlade z omenjenim obiskom nismo seznanjeni. Na dodatno vprašanje, ali lahko zagotovijo, da Primoža Pusarja na vladi ni bilo, pa niso odgovorili. In jedrska energija je del rešitve. Na sestanku na vladi pa je bil po naših informacijah prisoten tudi generalni direktor Gen Energije Dejan Paravan. Ta nam je v telefonskem pogovoru potrdil, da sta bila skupaj s Pusarjem na vladi pri Petri Aršič, državni sekretarki za strateško komuniciranje v kabinetu predsednika vlade. Ne le z Gen Energijo. Pristop sodeluje tudi z gospodarsko pobudo za JEK2. Pripravil jim je novinarsko konferenco, na kateri so bili denimo Igor Akrapovič, Radko Luzar, Jure Knez. Čez dober teden je Akrapovič že sodeloval na rednem mesečnem srečanju Gen Energije z novinarji. Dolgoletna sodelavka Belgijskega centra za jedrske raziskave, ki je kot svetovalka sodelovala tudi pri rehabilitaciji družbe na Japonskem po nesreči v Fukushimi, dogajanje opazuje od daleč. Če najameš marketinško agencijo, dobiš marketing oziroma ekonomsko propagandno sporočilo. Če pa najameš strokovnjaka za vključevanje družbe ali pa deležnikov v družbeno relevantno vprašanje, potem pa dobiš družbeni dialog. No, najprej omenim, da smo tudi gospoda Akrapoviča povabili v Tarčo, pa nocoj ni prišel. Gospod Paravan, vi ste se nam pridružili, komunikacijska agencija Pristop je očitno prevzela kampanjo za Gen Energijo, za gospodarstvenike. Z vami pa so bili tudi na vladi, čeprav so tam sprva to zanikali. Če se zdaj spomnimo, recimo, kako je pri prejšnji vladi, pri zaščitni opremi zadeve urejal Pristop na ministrstvu za gospodarstvo, kamor je poslal celo svojega uslužbenca, ali se zadeva zdaj ponavlja? Mislim, da ne, tudi zelo težko komentiram to, kar ste povedali. Lahko samo pojasnim, kakšno je naše sodelovanje s Pristopom in kaj je bil namen obiska v prejšnjem tednu, ki ste ga tudi v prispevku opozorili. Pristop je bil izbran na javnem razpisu v začetku letošnjega leta, da nam nudi podporo in svetovanje na področju komuniciranja in drugih aktivnosti. Zaradi tega pač z njimi sodelujemo in ker opravljamo tudi akcijo zaveščanja in informiranja, vezano na sam projekt, nam pri tem pomagajo. Prejšnji teden ta obisk pri sekretarki za komuniciranje pa je bil izključno zaradi tega, ker smo bili pozvani, da pridemo pojasniti, na kakšen način izvajamo te aktivnosti, ker so se v medijih pojavili insinuacije, da trošimo nesorazmerne dele denarja in da, da delamo ne vem kaj stališča te kampanje. Tako da je bil izključno namen, da smo prišli... To pa zaradi tega, ker oni tudi nam svetujejo in sem želel, da je zraven za to, da če bojo kakšnekoli vprašanja, da bomo te stvari pojasnili. In to je bilo
izključno namen informiranja in to smo tudi naredili. No pa zdaj k vprašanju. Zdaj, ali so plačani intervjuji v časopisih, zakupi medijskega prostora, torej tudi agencija Pristop, propagandni videi vplivnežev, namesto, da bi predstavili podatke, ali je to informiranje ali propaganda, kakršne še nismo videli. Vendarle gre za denar državnega podjetja, je to v interesu vseh državljanov? Se ne strinjam, da gre za propagando. To je informiranje o projektu. Vse, kar je plačeno, vsak evro je razkrit, vsak evro je dan v erarju, vsa naročila so bila izvedena prek javnega naročanja in tiste stvari, ki jih mi opozarjamo, je, da pojasnjujemo stvari povezane z jedrsko energijo. Okrog jedrske energije obstaja vrsto mitov, ki smo jih želeli tudi pred referendumom ustrezno razbliniti, podati ustrezne informacije zaradi tega, ker če ljudje niso informirani, potem jih je strah. Ja, je to informiranje, gospod Vatovec, gospa Brecelj? Jaz mislim, da ni informiranje, ampak del tega načrta. Zdaj, jaz nimam nič proti jedrski energiji, sem velik ljubitelj znanosti in tudi mislim, da je prihodnost v jedrski energiji, ampak mi se pogovarjamo o relativno ali pa zelo kmalo zastareli tehnologiji tako velikega investicije. Imamo pred nami male modularne reaktorje in tako naprej. To, kar počne trenutno od maja letos, ko se je v državnem zboru sprejel predlog za to, da se razpiše referendum do sedaj oktobra, se pravi praktično skoraj 4 mesece, je to, da se ljudi prepričuje, da se bodo v novembra na referendumu odločili o tem, ali so za jedrsko energijo. Ampak še enkrat, ne, vprašanje ni o jedrski energiji, vprašanje je o 10, 12, 15, 20 milijardnem velikem bloku JEK2. Dajmo še vprašanje na tribuno, izvolite. Pozdravljeni, Jasen Feratović od stranke Pirati. Mene pa zanima, zakaj se ne govori tudi o nasprotni strani, ki lobira proti jedrski energiji. Torej, v zadnjem letu smo lahko videli celo vrsto različnih promocijskih aktivnosti, tudi samega ministrstva za energijo, ki je na takšen ali drugačen način investiralo recimo v promocijo drugega scenarija, torej v scenarija obnovljivih virov. Ne, tam je šlo tudi na 100 tisoč evrov za različne plakatne akcije, ki se mi tudi zdijo precej problematične. In govorimo res o visokih zneskih, mislim, da celo precej višjih od teh, ki se jih namenja za promocijo jedrske energije. In zakaj se različna državna podjetja tukaj imajo povsem ločene strategije, zakaj recimo NGN promovira o tem, kako si lahko bogati zaston grejo svoje bazene in podobno. Dajte malo to pojasniti. Gospod Brecelj, boste vi mogoče? Ja, jaz bi samo se za trenutek še vrnila nazaj. Slišali smo, a ne, da so vsi podatki na voljo na spletni strani od investitorja, ne pa od države. Že to je ne, ključna napaka v celotnem tem procesu. Nas ne zanimajo podatke od investitorja, ki investitor ima lahko pač svoje analize, svoje podatke, pač pa iz vidika države in državljanov, državljank in državljanov je pomembno, kakšne so posledice za nas, kakšne so posledice za družbo. Zdaj, kaj ste in, če bi bila iskrena razprava, že to, kar smo videli v prvem posnetku, a ne, so to neki iskreni nameni političnih odločevalcev, jaz bi rekla, da ne. Če pa bi bila iskrena razprava, da se pogovarjamo o tem, ali gremo v jedrski, ali jedrski plusove scenarij, ali ove, potem bi pa mogli to široko družbeno razpravo odpreti, rabili bi scenarije, ki bi bili podkrepljeni številkami, s tem, kaj sicer financiramo, česa sicer ne, kaj to pomeni pač za družbo. Tega danes ne vemo. To bi bila pač fair debata in o državah, ki odkrito vodijo politiko in se odkrito pogovarjajo s svojimi prebivalkami in prebivalci, na ta način to tudi počnejo. Gospod Levičar, gospod Paravan. Prav je bilo ne, rečeno, ne, da potrebujemo imeti razdelan tudi alternativni scenarij. Ne, ker če obkrožiš proti, ne, tudi narediš izbiro. Ne, narediš izbiro za en drug ampak scenarij. Ampak nič ne vemo ne, o tem drugem scenariju, ker niste nič povedali na, o njem. Ministrstvo za okolje, podnebje in energijo je dalo izdelati ta scenarij. In analiza tega scenarija obstaja, po mojih informacijah. Ja. Zakaj ga pa ne, še niso objavili, tega pa ne vem. Gospod Levičar, vprašala bi še glede te vaše študije, ne, ki pravite, vse je znano. Ekonomika je na 5 straneh, ne, kot bi kupovali mikrovalovno pečico, ne pa v bistvu, da govorimo o projektu, ki je večji od celotnega proračuna slovenskega. Gospod Levičar.
Lahko ponovite vprašanje. Sprašujem, se pravi, ekonomika na petih straneh, ne, objavljena na vaši strani, pravite, vse je znano. Kako je lahko ekonomika na petih straneh? Ekonomika ni na petih straneh, ne. Ekonomiko lahko dr. Paraman razloži, na koliko straneh obstaja, izvoli, Dejan. Gospod Paraman, namreč mi smo prosili, ne, za to ekonomiko pa je niste posredovali, čeprav pravite, da ste zelo transparentni. Ekonomika je bila objavljena danes, skupaj z mednarodno recenzijo, tako kot smo napovedali, da bomo objavili vse skupaj takrat, da bomo dobili mednarodno recenzijo, naredili ustrezno revizijo podatkov in objavili. Ekonomika je objavljena na, mislim, da 130 straneh. Bi rad še to poudaril. Na internetni strani, kjer imamo za več kot 1300 strani dokumentov objavljenih. Govorimo o teh ključnih podatkih. Ključni podatki, se pravi, trditev, da nič ni znano in trditev, da vse je znano, nobeno teh ne trdi. Če bi trditev, da nič ni znano, potem ne bi imeli toliko informacij na razpolago. In druga stvar, če je bila trditev resnična, da je vse znano, potem bi v letošnjem letu imeli dokončno investitorjev odločitev. Pa je nimamo. Gospod Paravan, mednarodna recenzija opravljalo je jo slovensko podjetje Ernst & Young, ki je sicer tudi v poslovnem odnosu z vlado, ker dela revizijo tudi Litijske. Torej, verjamem, da pa je interes podjetja, da čim bolje naredi študijo za naročnika, ne? Ne, sem malo. Ernst & Young je ena od štirih največjih konzultantskih družb, najbolj renomiranih, globalno gledano. Ampak to je slovensko podjetje. Slovensko podjetje, zato ker je bil javni razpis in se je slovensko podjetje javilo na ta razpis, delala je mednarodna ekipa, jutri imamo tiskovno konferenco, kjer bomo tudi rezultate predstavili in tudi danes so že prišli, ravno so preleteli njihovi strokovnjaki, ki bojo sodelovali na tiskovni konferenci, tudi predstavili rezultate. Tako kot smo naredili z vsemi tistimi, ki so delali naše študije, ko smo na rednih mesečnih srečanjih z novinarji v letošnjem letu predstavljali vse te podatke. Gospod Gregorič. Ja, zdaj me je gospod Paravan presenetil. Jaz seveda ne morem vedeti, da je bilo danes objavljeno ta študija. Do zdaj ni bilo. In do zdaj podatki, ki so bili objavljeni na portalu Gen, so neuporabni. To, da se je trdilo na tem portalu, da bo cena energije, električne energije iz Gena 2 med 40 in 50 evri na megavatno uro, je totalno zavajanje. Za ta denar je nemogoče dobiti elektriko. Če pogledamo poročilo Dragija o konkurenčnosti v Evropi, tam navaja dva podatka. Prav ja, jedrska energija je v redu, sam zvedati se moramo, da ni po ceni. 2009 je bila cena iz nove 125 evrov na megavatno uro, danes, leta danes, je pa 180 evrov na. No, ravno o tem ste zdaj le načeli debato, pa bi najprej res pogledali vsi skupaj prispevek, pa bomo potem nadaljevali. Po tem delu bi se za sodelovanje zahvalila direktorici Umanotere, Gaji Brecelj in poslancu Mateju Tašnerju Vatovcu. V studio pa prihajata generalna direktorica GZS-ja Vesna Nahtigal in ekonomist Izidor Ostan Ožbolt, član okoljevarstvene organizacije Mladi za podnebno pravičnost. Poglejmo zdaj številke, o katerih smo že govorili. Bo cena elektrike 40 ali 180 evrov, bo gradnja JEK2 Sloveniji zagotovila suverenost in konkurenčnost, ali pa bo državo ob neobvladljivih izdatkih, ki skupaj lahko nanesejo več kot znaša celoten proračun države, pripeljala v bankrot. Žan Dolajš. Investicija v NEK2 bi presegla vse, česar smo se do zdaj lotili v samostojni državi. Najmanjši reaktor bi stal skoraj 10 milijard, večji, o katerem se prav tako govori, več kot 15 milijard evrov. To je 10 tišev 6. Slovenija lahko bankrotira. Tako Gregor Golobič, nekdanji politik in kritik projekta NEK2, ki je opozarjal že na zgrešenost naložbe v TEŠ 6. 10 do 15 milijard. To so zneski, ki jih na podlagi še neobjavljene interne študije predpostavlja Gen Energija. A pozor, gre za zneske brez uštetih stroškov financiranja, brez stroškov zamud in zapletov, ki so pri takšnih projektih prej pravilo kot izjema.
Po nekaterih ocenah bi najmanjši reaktor na koncu stal vsaj 20 milijard in ne slabih 10. In kaj pomeni za Slovenijo 20 milijard? To je 6 milijard evrov več, kot bodo letos prihodki celotnega državnega proračuna. 20 milijard je tretjina celotnega bruto domačega proizvoda, torej tretjina vsega, kar kot družba ustvarimo v letu dni. 20 milijard je štirikratnik zneska, ki ga je Slovenija porabila za sanacijo bančne luknje. Mislim, da gre za ultimativno tveganje, ki postavlja pod vprašanj našo samostojnost kot suverene države, kot države, ki zmore svojim državljanom zagotavljati tiste osnovne funkcionalnosti, ki jih potrebujejo, socialno varnost, razvojno perspektivo in vse drugo, kar potrebujemo. To vrsten projekt stane enako v Nemčiji, v Ameriki ali pa v dvomilijonski Sloveniji. Tveganje za dvomilijonsko Slovenijo je za faktor je večje. Golobič meni, da bo cena električne energije iz neka dve precej dražja, kot danes napovedujejo zagovorniki projekta. Opletanje z številkami 45 do ne vem, 60 evrov za megavatno uro cene, kar je trikrat manj kot Mario Draghi, človek, ki se, mislim, da o tem ni dileme, razume na finance, govori, da je cena 160, pričakovana jedrske energije 160 evrov na megavatno uro, kar pomeni, da zavajajo, trikrat zavajajo, kar je mimo grede isto zavajanje, kot je bilo pri TEŠ 6 pri ceni premoga. Zelo preprosto. Mario Draghi pravi 160 evrov, naši zagovorniki pravijo, recimo, 60 evrov. Kdo je tu nor? Jaz mislim, da je odgovor zelo preprost. Zadnji trije jedrski projekti v Evropi so se precej zapletli, časovno in finančno. Olkiluoto na Finskem, namesto 3, 11 milijard, zamuda pri gradnji 14 let. Reaktor Flamanville v Franciji, na koncu je stal 10 milijard več in se zaključil 12 let po prvotnem načrtu. In še Hinkley Point C, ki ga je v preteklih tednih obiskala naša ekipa. Iz 20 podražitev na 54 milijard. Evrov. Izjave nekaterih naših britanskih sogovornikov so bile pomenljive. Whatever somebody is telling you about how much this has cost or how much it's going to take place, double it immediately. Namesto, da bi se ukvarjali z jedrsko opcijo resno, odgovorno, kot se ukvarjajo resne države po svetu, imamo v akciji lobi za točno določen projekt, s točno določenimi izvajalci in z izmišljenimi predpostavkami, ki bodo to državo potopile. Nekaj tako neodgovornega se v tej Sloveniji še ni dogajalo. Gospod Mervar, vprašanje. Torej, vi ste tudi ekonomist, ne samo dolgoletni direktor Elesa. Se strinjate, da kaj se tako neodgovornega še ni dogajalo? In kaj menite o teh ocenah, ki jih je predstavila Gen Energija, o cenah 44 evrov? Vaše projekcije kažejo bistveno drugače. Ja, tukaj moramo prvo se razumeti, v kateri metodologiji govorimo. To, kar je predstavljala, kar so predstavljali kolegi iz Gena, so, bom rekel, izračuni po metodi stalnih cen, brez financiranja, kar je dr. Paravan poštena tudi v intervjuju. Lahko to preproste poveste, da bodo kjer razumeli, kaj tukaj vse je manj. Recimo, jaz imam, pač sem poznan po tem, da marsikaj preračunam, jaz imam prvič vprašanje, kakšna inflacija upoštevaš. Ampak to je metoda tekočih cen. To ni metoda po 40 evrov. Ta metoda bo te prava metoda, takrat, ko do projekta prišli. Kakva bo inflacija, kakve bo stroške financiranja. Pridem od 100 do 160 evrov. To je ta dipazon. Gospod Paravan, kako ste vi prišli do teh 40 evrov? Se pravi, te številke so lahko bistveno drugačne. Ko prevrednotimo te naše cene iz metodologije stalnih cen in tudi ko uporabimo drugačne stopnje donosa, potem pridemo točno do teh cifr, ki jih tudi ampak ni stroškov financiranja, ni morebitnih podražitev, morebitnih aneksov, skratka, ja. Te stvari smo jasno noter preciziranih tudi pokazali, samo zaradi tega, ker mi nimamo finančne konstrukcije zaprte in tudi ne vemo, kakšni bojo stroški financiranja, smo operirali s tremi scenariji, da smo ravno pokazali, kako občutljiva je končna cena potem v odvisnosti od virov financiranja. In tudi večkrat smo poudarili, da v primeru, da moramo
najeti komercialne kredite za takšen projekt, ki ima takšno naravo, to pomeni izjemno dolgo življenjsko dobo in začetno težko kapitalsko odvisnost, so tudi izkušnje v tujini, tak primer je Hinkley Point, pokazale, da takrat potem takšni projekti ne pijejo vode in se ne stakajo. Če bodo te cene 160 evrov, gospod Levičar, lahko bi poveste, ali obstaja tveganje, da bomo bankrotirali zaradi take investicije, da bo zmanjkalo denarja za šolstvo, za zdravstvo. Skratka, nič ne vemo, ne, kako bomo to financirali, kdo bo plačal, pod kakšnimi pogoji. Mislim, da je treba najprej razložiti, da tule je en nesporazum, o čem se sploh pogovarja. Ne. 44 evrov na megavatno uro je stroškovna cena. Ne. Stroškovna cena, medtem ko cena z vključenim financiranjem, pa je med 66 evrov in pa 100 evri. To je to, kar je zapisano v tej ekonomski študiji. In to je treba razumeti. Ne? Sprav, potem pa je odvisno od tega, po kakšnih obrestnih merah se zadolžuje država oziroma projekt. Ne, in potem pridemo v ta diapazon med 66 evrov pa 100 evri in dokler je ta cena nižja od tržnih cen, ki jih danes vidimo, ne, je projekt pije vodo. Ja, kaj pa če ne, ne? Ja, gospod Gregorič. Ja, glejte, to je, ne vem, nek mit o finančnem inženiringu, ki ga noben ne more razumeti. Jaz vam povem zelo preprosto, današnja cena iz jedrske elektrarne obstoječe je na pragu 44 evrov za megavatno uro, plus 12 za prispevek za razgradnjo, za nizko in srednje odpadke, pa za visoke. Dobimo, iz tega je 56, ne? To je današnja in je 100-krat zamortizirana. A zdaj bo pa novo, bo pa cenej. Pa ne me fopat. No, mislim, to je tako prozorno. Ne vem, kdo bo na to padel. Lahko se ja, gospod Levičar, samo da vprašanje. To pa tokrat slišimo, ne? Tole zavajanje, ne, da je teh 44 evrov iz jedrske trenutne, ne, da je zamortizirana. Jedrska nikakor ni zamortizirana. Ne. Jedrska elektrarna Krško je vlagala v svojo modernizacijo zadnjih 20 let več kot pol milijarde evrov. Ne. In ta investicijska vlaganja, ki jih poslanec mogoče tukaj pozabil, ne, ta investicijska vlaganja se sedaj amortizirajo in so obremenjena noter. Gospod Levičar, ampak poslušajte, mi smo torej pri Tešu poslušali podobne izjave, ne, kakšna bo cena, kako bo vse v redu, na koncu se je izkazalo vse nasprotno, ne, kaj, če ne bo takšna cena, kdo bo za to odgovarjal, kdo bo plačal to, ali bodo uporabniki plačali, če bo zadeva v minusu, če se bo podaljšala, če bodo aneksi in ne bo tako, kot zdaj vi pravite, ne vem, 44 evrov, ampak bo, ne vem, 180 evrov. To, kar ste povedali, je izjemno pomembno. Kako se bo projekt boril tudi proti korupciji? In ta se v prvi vrsti se boriš z ljudmi, angažiranjem ljudi, z visoko stopnjo integritete in znanjem. Po na drugi meri, se pravi za nekoga, recimo, ki prihajam iz skupine Gen, ja, res je, prihajam iz skupine Gen, med drugim sem bil tudi v nuklearni elektrarni Krško zaposlen, tako da poznam metode dela, poznam varnostno kulturo in tudi kakšna je etika v tej skupini. Ta skupina nima za Tešen 6 nič. Mene boli. Ko nekdo tako z lahkoto operira Teš 6 in Jek 2. Ta skupina se je 20 let trudila, ne, da je ta odnos vzpostavila in tudi te vrednote, ne, in verjamem, da te vrednote je potrebno prenesti tudi na to družbo, ki bo izvajala projekt JEKA 2 zaradi tega, da se znebimo teh korupcijskih tveganj. Ampak se pravi, mi še vedno ne vemo, ne, kako bomo to financirali, tudi te številke, govorimo tudi o teh številkah, pri Tešu so nekaj napovedovali, ceno lignita pa je bila potem 3-krat višja, ne, vemo, kakšna je bila tudi vrednost celotnega projekta na koncu, danes je minus in se prenaša na državo, ne. Dajmo še besedo, tukaj imamo še enega ekonomista, gospod Oštan Ožbolt, vi ste, smo rekli, nevladnik, ste pa zaposleni tudi v GEN-I-ju, ne? Ja, sem pa tukaj kot predstavnik mladih za podnebno pravičnost in pa ekonomist. Prvo glede korupcije, kar bi povedal, če mi želimo, da je finančno smiselna investicija v JEK2, mora biti ničelna toleranca do korupcije. Žal, kot mi gledamo in reflektiramo zadnjo leto, temu ni tako. Tukaj smo danes tudi veliko stvari slišali, tudi mi smo kritični do referendumskega vprašanja, kritični smo, da se ne govori o drugem referendumu in podobno. Tako da poudarjam, če bo kakršnakoli korupcija, bo ekonomika se nikakor ne splačala. Ali so te številke, vas te številke prepričajo tole, kar zdaj navaja Gen Energija? Jaz nisem še današnje študije videl,
rad hočem biti tukaj objektiven, tako da šele, ko bom študijo, ki je gospod Paravan omenil, jo bom prebral, lahko šele komentiram. Lahko pa povem, da sta v bistvu dva krovna pristopa pri investicijah v jedrsko. Eno je, kot je bila omenjena, Hinkley Point, kjer v bistvu država nima nobene vloge, kjer je trg, pridemo dost hitro do tržnih ali pa recimo stroškovnih cen 150 evrov na megavatnuro, kjer se zadeva ne splača. Pa je drugi pristop, v katero smer grejo Čehi in to tudi Gen Energija govori, da bi bilo smiselno za Slovenijo, kjer pa v bistvu država prevzame večino tveganj, tukaj pa dejansko lahko dosegamo nižje tako stroškovne, kot kar prodajne cene. Tukaj pa lahko dejansko govorimo o 70-80 evrih na megavatno uro. Ključno pa se moramo mi to zavedati, da vsa tveganja, če bo šlo karkoli narobe s projektom, prevzamajo državljani. Gospa Nahtega, samo še vprašanje za vas, preden gremo na oglase. Poglejte, gospodarska zbornica je odigrala ključno vlogo pri pospešitvi te celotne zadeve. Zdaj pa vprašanje, kaj bo, če bo ta cena iz nuklearke, iz drugega bloka visoka, višja, takšna, kot jo omenjajo nekateri? Ali bo gospodarstvo to plačalo? Namreč tudi cene iz Teša si ne more privoščiti, ne? Pa ste takrat v gospodarstvu ta projekt podpirali, zdaj ga bomo pa prenesli na pleča države. Absolutno, gospodarstvo potrebuje stabilen, cenovno ugoden, konkurenčen vir energije in posebej je pomembno tudi, da je to nizkoogličen vir energije. Gospodarstvo, glede na to, da je Slovenija industrializirana država, kar 23% BDP-ja ustvari, potrebuje konkurenčne cene. Ampak kaj, če ne bojo? Dajmo to vprašanje zdaj postaviti. Jaz bi rekla, da dajmo priložnost, da se ta projekt naredi, da se upošteva vse to, kar je bilo prej že izpostavljeno strani gospoda Levičarja, gospoda Paravana, tudi ta referendum, zato podpiramo, ker je potrebno, da se odločimo, da damo mandat tistim, ki največ od tega vejo, da pripravijo relevantne podatke, relevantno študijo, to je omankalo pri Tešu, ne? In seveda tudi z mednarodno strokovno javnostjo, če je potrebno tudi z revizori pridjeti s temi podatki pred ljudi. Gospodarstvo pa, vemo, da je cena električne energije tako v Ameriki, kot tudi na Kitajskem precej nižja, in Evropa nima konkurenčnih cen napram tem dvema glavnima. Ja, zdaj smo slišali prej, kaj je. Tako, in to, zato je nam izredno pomembno, da pridemo do konkurenčne cene. Vidimo pa, kaj se dogaja v Evropi, vidimo tudi že pri nas. Gospod Mervar, še komentar na to? Da se razumemo, jaz podpiram jedrsko energijo. Samo bom rekel, sem pa izjemno nervozen, kaj berem v medijih leži. Bom povedal en primer, ko govorimo za nov JEK, da je po 46 in rečem, obresti. To je isto, ko bi leta 2009 govorili, v Tešu bilo 6, pa ne bi upoštevali premoga, pa CO2 kuponov. Zastopimo, kjer pozna strukturo stroškovnih cen ene in druge tehnologije. Zato ne pričakovati, tudi na gospodarske zbornice, vsaka nova tehnologija je dražja, kot obstoječa. Pa so to obnovljivi viri, pa je to jedrska. Pri obnovljivih virih pozabimo, da je treba omrežje narediti, ker se mu reče omrežnina in potem je upite, zakaj je više omrežnina. Pri jedrski je pa velik, bom rekel, vložek. Vsaka država se ne začrta najboljšo strategijo za sebe. Jaz pravim, najslabje bi bilo, da bi kolega, jaz se strinjam s kolegom Levičarjem, sva bila s dr. Paravanom sodelavca 3 leta in imamo njega kot človeka zaupanje, ker ima integriteto, ampak buhvar, da ustavimo, ampak zraven, pa če ne bomo na istem nivoju, mogoče z drugo, projektno skupino, razdelovali SRM, smo delili napako. No, bomo še kaj rekli na to temo, vsi dobite še besedo, po predahu nadaljujemo. Nadaljujemo Tarčo. Gospod Gregorič, mogoče vprašanje, čigave interese vi zaznavate v ozadju? Vidimo, da se je gospodarska zbornica močno zavzela za ta projekt. Pa če omenim še izjavo gospoda Levičarja izpred 2 let, ko je bil poslovni direktor Gen Energije, o izbiri dobavitelja, da take odločitve so zelo dolgoročne, pri njih ne sprejmeš le sodelovanje z dobaviteljem tehnološke opreme. Za 100 let se poročiš z državo dobavitelja, gre torej za strateško razmerje. Ja, ne vem, kaj je, s kom, s katerim partnerjem misel Gen Energija sodelovati. Mi smo si sami omejili po geopolitiki več ali manj 2 dobavitelja,
največjega Rosatom, ki je daleč največji dobavitelj na svetu, in seveda Kitajce. Mogoče se bomo za Kitajce, mogoče se bomo kaj, bomo se kaj spremenili. Ampak dosti se pa oslanjamo na Westinghouse, ki ga ni. Westinghouse ni več. Westinghouse ima boilerplate, ima nalepko, Westinghouse, ne? Drugač kot podjetja ni več, nima dobavnih verig. Veliko je bilo stikov, ne, tudi tega dobavitelja, tudi drugih, z različnimi, torej, in predstavniki ministrstev, tudi, ne, se pravi, gospoda Levičarja in tudi ostalih. Torej, mene kot poslanca so obiskali predstavniki Westinghouse, predstavniki EDF, predstavniki NuScale, drugi ne, na vljudnostni pogovor. Ampak verjetno pa so pa sodelujejo pač z investitorjem, ne? Gospod Levičar, lahko vi to pojasnite, torej te stike z različnimi dobavitelji? Z veseljem. Eno od mojih vlog kot koordinatorja projekta JEK2 je jasno tudi, da se seznanjam z delom potencialnih dobaviteljev opreme. Namreč država bo zaradi strateške pomembnosti tega projekta izjemno močno vpeta noter tudi v izbor dobavitelja. Verjamem, da ne bo investitor tist, ki bo sprejel končno odločitev o tem, kdo bo izvajalec tega projekta, zaradi tega je edino pravilno, da se seznanimo z njihovimi referencami, da vidimo, kako so sposobni izvajati svoje projekte in ne nazadnje, ne, nekaj, kar smo pa posebej morali obravnavati, pa tudi, kako slovenska podjetja vključevati noter v dobavne verige. Tukaj smo pa z gospodarsko zbornico uspeli narediti 3 srečanja z vsakim od dobaviteljem posebej, zato, da so se slovenska podjetja seznanila, kako se bodo lahko vključevala noter v te dobavne verige, kajti to je en od pomembnih razlogov, kako bomo prišli tudi do čim večje lokalizacije tega projekta, se pravi, da bo investicijska vrednost ostajala v Sloveniji. Gospa Nahtegal, ste se vi takrat obrnili, ne, ko so na vladi rekli, da bi referendum lahko bil šele po volitvah na gospoda Levičarja, ki je sicer tudi imel funkcijo v gospodarski zbornici ali ne vem, na politiko, ne, na stranko SDS, na koga ste se obrnili, da so se potem zadeve obrnile in je kar naenkrat vse steklo? To je lepo slišati, da je gospodarska zbornica enkrat tako močna. Vam bom pa povedala, to je bilo na vrhu slovenskega gospodarstva, ker je vsako letno srečanje gospodarstvenikov in vlade pred letom dni nazaj, 29. novembra, kjer smo rekli, da bi bilo dobro, da pridemo do referenduma čim prej z namenom, da dobi glavni investitor, tisti, ki največ ve o tej tehniki, priložnost, da pripravi močno gradbeno dokumentacijo, projektno dokumentacijo z vsemi odgovori na potrebna vprašanja. Kako ste potem to dosegli, da je ta referendum kar naenkrat, da so zadeve stekle pri politiki tako na hitro potem? Mislim, nisem vedela, da imamo tako moč, smo pa izrazili željo, da pridemo do tega odgovora, ker pač vidimo, kako smo razvojeni, da pridemo na referendumu in se o tem odločimo. Je pa to za gospodarstvo izredno pomembno in bom tukaj povedala tudi to, da smo bili kot gospodarska zbornica za številčno gospodarsko delegacijo na vseh 3 predstavitvah, javnih predstavitvah, kjer smo lahko slišali, kakšna so pričakovanja vseh 3 potencialnih dobaviteljev in mi ocenjujemo, da lahko naše gospodarstvo, ker to štejemo kot veliko priložnost, cirka 40% dobaviteljske verige nudi vsem potencialnim dobaviteljem. Gospod Gregorič, na kratko, potem še na tribuno pa ostali. To je pa čista iluzija. Mi ne moramo delati reaktorske posode, mi ne moramo delati reaktorske črpalke, mi ne moramo delati uparjalnikov. Mislim, mi lahko delamo transformatorje, mi lahko delamo... Ne moramo več delati polarnega žerjava, ga ne moramo več delati, ker lito stran imamo. Mislim, to je larifari. Mi lahko mogoče delamo kakšne barve. Ne moramo delati ionskih smol. Mislim, ne si delati utvare, lepo vas prosim. Dajmo še vprašanje na tribuno. Ja, Karel Lipič, Zveza ekološke gibanj Slovenije. Mi že 33 let delujemo na področju jedrske varnosti in imamo status društva javne interese po zakonu varstva okolja in še 4 druge statuse, ki nam podelilo ministrstvo za okolje in prostor za gradno skladišča za visoko radioaktivne odpadke. Tu sem bil lansko leto 4-krat na obisku in lahko rečem, da je bilo kvalitetno zgrajeno, vendar pol pa začnejo pa problemi, ki so vezani na gradno odlagališča za srednje nizko radioaktivne divne odpadke, to je zelo kasnilo, pol imamo status za podaljšanje. A lahko prosim konkretno, samo ja? Zato samo govorim, da smo v peti
v vse te razgovore. Letos smo se dobili z gospodom Levičarjem, posebej kot Zveza ekoloških gibanj, dobili smo se z gospodom Paravanom na razgovore in ogromno vprašanj smo zastavili, pol vprašanj smo odbili odgovorenih, veliko vprašanj pa sploh nismo dobili odgovore. Bi pa samo komentiral razgovor pri gospodu Levičarju, je pač povedal, da vlada verjetno ne bo sodelovala v referendumu. Zdaj ne ve, ali bo ali ne bo sodelovala, kljub tem obiskom, ki ste jih prikazali. In pa pri gospodu Paravanu, ko smo imeli razgovor pri njih, pa je rekel, da se za kampanjo referendumsko naj se pač znajdemo oziroma naj damo vlogo na Gen energijo. Mislim, da zelo ogromno nejasnosti je strani tistih, ki bomo šli na referendum. Dejansko nimamo ne medijske podpore, zahvaljujem se TV Slovenija, Radio Slovenija, da te večina medijev pa dejansko blokira vse naša prizadevanja. Gospod Ostan Ožbolt, še vprašanje, se pravi, kaj menite o tem, pravzaprav, da je investitor tisti, ki vodi kampanjo, pa tudi o delovanju delovne skupine na vladi. Vi ste kar nekaj predlogov poslali, kakšno je to sodelovanje? Mislim, sodelovanje ni dobro oziroma je slabo, tukaj sem lahko odkrit. Mislim, koliko smo mi veseli, da investitor vodi kampanjo, do tega smo tudi kritični. Mislim, da mora država, tista, ki edina zagovarja vse interese državljanov in državljank, voditi kampanjo. Ampak tukaj niti ni, to ne leti, ne leti kritika na investitor, ampak leti kritika na državo. Kje je država? Država dejansko ni v tej debati, tako da jaz ne vem, kaj dela niti KPV, niti kaj dela MOPE. Glede teh, kar ste pa rekli, glede vladne delovne skupine. Ja, mi v bistvu že od marca oziroma od februarja letošnjega leta pozivamo na najrazličnejše načine, da se odpre ta skupina, tako navznotraj kot navzven. Navznotraj pomeni, da bi v bistvu se do določene mere odprla, da bi civilna družba, tudi GZS in drugi lahko prišli noter. V tej delovni skupini se delajo izjemno pomembne stvari, recimo čisto konkretno pripravlja se trenutno zakon o JEK2, to je zakon, ki bo govoril, kakšna so tveganja, kdo bo nosil kakšna tveganja, to, kar smo tudi danes odprli. Mi mislimo, da to ni prav, da investitor in samo vlada o tem govorita, o tem mora širša družba govoriti, zato se mora odpreti in tudi navzven se mora ta skupina odpreti. To pomeni, da mora stopiti pred državljane in jim govoriti. Če jaz recimo vprašam trenutno verjetno publiko, kdo sploh pozna, ali pa poslušalce in poslušalke, kdo sploh pozna to vladno delovno skupino, skoraj noben je ne pozna. Gospod Levičar, samo na kratko še odgovor, zakaj niste povabili nikogar, če govorite, da ste transparentni? Vladna delovna skupina objavila vse svoje člane, vse svoje zapisnike, vse sklepe in tudi po vsaki seji vladne delovne skupine se objavi novica, v kateri se obrazloži, zakaj kaj se je na... povabili ne vladniku, zakaj nikogar, o čemer se na seji. To, o čemer smo na seji obravnavali, to je vladna delovna skupina. V vladni delovni skupini, v nobeni vladni delovni skupini v Republiki Sloveniji ni nevladnih organizacij. Vladno delovno skupino ustanovi vlada, zato, da vladni organi opravljajo svoje delo koordinirano. So pa razne skupine, ampak smo, tu smo naredili izjemo. Smo naredili izjemo in smo predloge, ki so jih mladi za podnebno pravičnost poslali na vlado, smo jih obravnavali in člani vladne delovne skupine, ne samo jaz, ne, ampak člani vladne delovne skupine so presodili, da nevladne organizacije v vladni delovni skupini nimajo kaj iskati. Samo direktna replika. Ni fizikalni zakon, da ne more biti nobena nevladna skupina v vladni skupini. Če bi bila želja, še posebej ob tako pomembnem projektu, kot je JEK2 za 20 milijard, bi lahko to spremenili. To je politična volja oziroma manjko politične volje. Ne, govorijo, ne, mislim, govora je velikrat, ne, pa oziroma to, o čemer se plete vse skupaj, ne, je okoli civilnega nadzora. Ne. Civilni nadzor je ta, v katerega se nevladna organizacija tudi vključi. Oziroma, še več, dali smo vam tudi priložnost, ne, da sam in tudi, da pride z menoj direktor Gena na svet nevladnih organizacij, ki obstaja pri Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo, ki je zadolženo za to, da se, kjer se razpravlja o energetskih temah z nevladnimi organizacijami. Ampak se pa sprejemajo odločitve tam pri vas, ne? Do tega se pa niso želelo predvideti. No, bomo še vsem besedo, gremo na oglase in smo kmalo nazaj. Ostanite z nami. Pa bomo najprej slišali še eno mnenje z tribune. Izvolite. Patrik Klebeštor, mreža mlade generacije. Zakaj bi investirali v vire, ki nezanesljivo proizvaja električno moč, če je potrebno graditi vire, ki te nezanesljive pokrivajo in zgradbe za shranjevanje energije? Primer iz Nemčije kaže, da je tak sistem vsaj dvakrat dražji, se pravi 700 milijard namesto 350 milijard, kot bi stalo 100% jedrski scenarij, ki porabi več tisočkrat, se pravi nezanesljivi viri, porabi več tisočkrat več zemlje in materialov, krati pa potrebuje polovico energije iz fosilnih goriv in 8-krat več emisij kot država z jedrsko energijo, kot recimo Francija. Hvala lepa. Pa smo v zaključnem delu, zato bi kar vprašal
vprašanje, gospod Paravan. Poglejte, odločanje na referendumu, ali bo to tako, kot bi kupovali hišo, pa ne bi vedeli, kakšno bomo kupili, koliko bo stala in kako jo bomo plačali? Dobro vprašanje. Jaz razumem to, da boste dali mandat, da bomo sploh začeli izbirati točno določeno hišo in na tem deli, ker tudi tja je treba investirati. In potem šele sprejeli odločitev. Jaz sem nič kolikokrat povedal, da bo dokončna investitorja v odločitev leta 2028. Lahko tri hitre podarke, ki sem tudi prej čakal. Prvič, primerjava s troškovno ceno neka je v tem poročilu posebno poglavje, tako da se da zadeve primerjati. Kot druga stvar, mi vodimo poglobljen strokovni dialog s vsemi tremi dobavitelji in tudi z drugimi dobavitelji, tudi z dobavitelji SMR-jev. V nedeljo potujem na Dunaj, kjer je konferenca na mednarodni agenciji ravno o SMR-jih, kjer sem bom udeležil in tudi z njimi se stal zaradi tega, ker tudi to področje razvijamo. Hvala, gospod Paravan. Žal moramo zaključiti še drugi besedo, gospod Gregorič, torej odločanje o hiši, ne vemo, koliko bo stala. Ja, jaz bi rad odgovoril na postavljeno vprašanje. Mi v svetu je 33 držav, ki ima jedrsko energijo, jedrske elektrarne. 160 in večjih pa nima. Če bi mi zgradili eno jedrsko elektrarno novo, je tako, je to enako, kot če bi Amerika zgradila 165. Zakaj jih ne gradi? Zdaj pa jaz sem prepričan, da mi lahko z državnim denarjem, ki drugega ni, zgradimo novo jedrsko elektrarno. Ampak za kakšno ceno in koliko bo stala, koliko bo elektrika, ne vem. In moj predlog je, vsi tisti, ki zagovarjate, da bo ta elektrika po 60 ali pa 55 evrov, napište, da boste z svojim premoženjem jamčili za pokrivanje razlike. Gospod Levičar, ali bi vi podpisali neko izjavo? Vemo, kaj se je zgodilo pri Tešu. Recimo, gre za simbolično zadevo, da boste odgovarjali s premoženjem, če se izkaže, da se stvari ne bodo takole odvile. 33 držav ima jedrsko energijo v svojem proizvodnem. To je 33 razvitih držav. 160 držav po večini nerazvitih držav je brez jedrske energije. Želimo biti mi Gana? Je to vprašanje, to, kar je bilo zastavljeno? Niste mi odgovorili na vprašanje, da bom postavila gospodu Mervarju. Gospod Mervar, kdo pa bo odgovarjal, če se pa pokaže tako, kot se je pri Tešu, vrednost investicije, se pravi, cene niso takšne, na koncu pa bo država tista, ki bo zdaj pokrivala to izgubo. Veste, da je objektivna odgovornost težko dokazati. Ne? Zmeri pride kak, bom rekel, moment, eto, vojna v Ukrajini, tako naprej. Eno stvar bi rad podaril, če imam zadnjo besedo. Zelo v težki situaciji smo, če gledamo prihodnost. Vemo, da šaleška elektroenergetika nekolično bo tukaj bila, da so obnovljivi viri, tiste, ki govorijo, da je možno 100% zelen prehod na OVE, bi jim predlagal, da se še malo učijo, ker nime prav. Hvala, gospod Mervar. Ja. In bo... Sam bi zaključil. Seveda je pa vse to, kar je rekel kolega, tveganje JEK-a je za Slovenijo, z velika velikosti elektroenergetske mreže in države zelo veliko. Gospod Nahtigal, ali lahko grozi državi bankrot, če gre kaj narobe? Jaz verjamem, da bo se sklenil model, kjer bodo soinvestitorji, tudi ti, ki so se že skozi pobudo JEK2 odločili, da pristopijo k sofinanciranju, da morda razpišemo tudi zelene obveznice, denarja na bankah je zelo veliko, možnosti modelov je veliko, en primer je manjkala, en primer je češki model, ki si ga ti omenil, morda pa smo inovativni in najdemo še kakšnega. Vsekakor gospodarstvo potrebuje stabilen vir energije na ove vire, na 100% na ove vire, ki tudi stanejo, če pogledam zadnji nepen, 10 milijard evrov skupaj z omrežjem, ne? To je tudi ena cifra, tudi v obnovljive vire za subvencije smo lepa. Do danes dali že 2 milijarde evrov, tudi to se sešteva. Vse ti podatki so objavljeni. Hvala, gospod Nahtigal, samo še stavek, gospod Ožbolj, za zaključek. Torej... Prvo, nepen podatki kaže, da sta oba scenarija približno tam, tako da zavajale, da je ove scenarije ful drag. Ni res, drugo pa kaj predlagam. Prvo je, naj se vzpostavi civilni nadzor, spremeni, naj se referendumsko vprašanje, zakasni, naj se referendum pripravi, naj se študije in šele leta 2027 naj se gre na referendum o JEK2. Hvala, odprli smo kar nekaj vprašanj, veliko je še za razčistiti, ampak naj bo nocoj dovolj. Hvala lepa in občinstvu, hvala tudi vam, da ste prišli v Tarčo in seveda hvala vam, da ste nas spremljali. Upamo, da smo prispevali vsaj nekaj k transparentnosti pred referendumom, ki bo zagotovo ena od najpomembnejših odločitev za prihodnost države. Tarča je končana, zaradi daljše oddaje pa bodo Odmevi nocoj izjemoma ob približno 22:30. Nasvidenje in srečno.